Razstava Struggles Beyond Repair oziroma Brezizhodna prizadevanja v slovenščini je prvo sodelovanje umetnice Maje Bojanič in Brina Žvana. Gre za produkcijo Društva Ljudmila, ki se v bistvu z razstavo tudi zadnjič predstavlja v javnem razstavnem prostoru Osmoza v stolpnici Avtotehne. Majo in Brina sem k sodelovanju povabila, ker sem v bistvu v njunih praksah zaznala taka zanimiva presečišča v bistvu v njunih zanimanjih, načinih dela, v njunih praksah. In se mi je zdelo, da bi bilo v bistvu sodelovanje na skupnem projektu tudi zanimiva priložnost za nekoliko bolj eksperimentalen pristop k samemu razvoju oziroma produkciji dela. Prakso Maje Bojanič zaznamuje taka poglobljena obravnava pripovednih, spominskih in arhivskih procesov. Njena dela so v bistvu obenem zelo precizna, natančna in poetična, tako v gestah, materializaciji kot jeziku, ki je v bistvu pravzaprav v središču njenih del, torej kot pripoved oziroma v obliki zgodbe, scenarija. Brin Žvan pa je medijski umetnik in ustvarjalec iger, ki v bistvu z izzivanjem tropov, žanrov, mehanik razširja tudi sam pojem videoigre z naključji, heterogenostjo in takimi samosvojimi interakcijami se v svojih delih tudi upira linearni pripovedi in medijski enovitosti, kar v bistvu omogoča tudi bolj eksperimentalne pristope k igranju. V samem sodelovalnem oziroma ustvarjalnem procesu pa nas je vse povezovala naklonjenost do programiranih oziroma takih performativnih situacij, metafikcije in dekonstrukcije in zavračanje ekskluzivnosti umetnosti oziroma nekako skrb za trajnost in vključujočnost vseh aspektov projektnega oziroma produkcijskega procesa. Delo Struggles Beyond Repair je osredinjeno v nelinearni in večplastni pripovedi, v bistvu osmotru, komunikaciji in tudi samih materialnih pogojih, sodobne izkušnje in dela. Igralko v bistvu namenoma sooča situacijo, kjer ta samostojno raziskuje in posreduje v postavitev, ob tem pa tudi dekodira pravila same igre. Kot obiskovalke se znajdemo v opustelem okolju, kjer skozi brskanje po arhivih, po namizju, pravzaprav šele odkrivamo, kaj se je tukaj zgodilo oziroma čemu je prostor namenjen. In skozi to samostojno raziskovanje, potem korak za korakom, tudi same postanemo vse bolj vpletene v situacijo, ki pa se razkrije kot vozlišče negotovih materialnih pogojev, izvotljenih delovnih procesov in poskusov reševanja problemov, s katerimi se organizacija sooča na več oziroma na vseh ravneh. Torej kot Inštitut za zaščito plesni, ki poskuša vpeljati spremembe na področju konzerviranja ter dediščine, potem kot delavka oziroma raziskovalka, ki deluje v pogojih ekonomskih, organizacijskih in povsem eksistencialnih pritiskov, in pa kot ta ključni, recimo temu, objekt raziskave, črna plesen, ki pa v sami situaciji postane tisti agens, ki končno prekine ta krog nenehnega izčrpavanja virov in upravljanja kriz. Torej ta interaktivna instalacija je pravzaprav razširjena videoigra oziroma bolje rečeno taka performativna, spekulativna situacija, ki združuje torej precej nekih fizičnih in digitalnih elementov. Zdaj, nekateri deli so bili izdelani v bistvu prav za to postavitev, nekateri elementi, ki so vtkani v samo postavitev, so recimo že bili del nekih
torej preteklih poglavij, ustvarjalne prakse umetnika in umetnice. Nekateri so pa v bistvu pač prav apropriirani, namenoma apropriirani predmeti iz druge roke, torej neki rabljeni objekti. Samo postavitev smo zasnovali kot abstrahirano okolje nadzorovane produkcije, torej nekako nekje med projektno pisarno, raziskovalnim laboratorijem in rastlinjakom ali grow roomom. Vsa ta okolja si v bistvu delijo zanimivo zgodovino, pač po eni strani pogojeno z tehničnim razvojem in po drugi z utopičnimi spekulacijami, ki so vezane na modernistično vero v napredek. Instalacija se v bistvu tako z zasnovi kot s posameznimi objekti tako referira na različne historične momente, vezane na upravljanje, torej zbiranje podatkov in projektiranje rešitev, atmosfersko nadzorovanje, znanstveno opazovanje in pa tudi v bistvu ustvarjanje torej znanja in vrednosti. Nahajamo se v zapuščeni pisarni regionalne veje Inštituta za zaščito plesni, ta veja je Osmoza. Minile so 3 leta in pol, odkar je inštitut razglasil črno plesen, ki se je nahajala na stropu galerije Dobra Vaga za UNESCO World Heritage Site oziroma svetovno dediščino. Torej, Inštitut za zaščito plesni je fiktivno raziskovalno telo, ki analizira, spremlja in pospešuje rast plesni oziroma črne plesni v kulturnih inštitucijah, kot so muzeji, galerije, arhivi, knjižnice, depoji. In v bistvu se ukvarja z metodo imenovano postkonzervatorstvo, ki je v bistvu orodje za premeščanje meril v tem, kaj se ohranja in kaj se ne. Gre torej za neko, jaz temu pravim, kolektivno fiktivljanje oziroma kolektivno prisluškovanje nekim govoricam. Eno izmed ključnih vodil oziroma naprav, ki jih Inštitut za zaščito plesni uporablja pri svojih raziskavah, so tudi cevi, ki so v bistvu razlog za to, da so v Dobri Vagi plesni sploh nastale. Te cevi v bistvu uporabljajo za to, da detektirajo, kje bodo nastale nove plesni in pa tudi po nesreči prisluškujejo tudi drugim akterjem, ki sodelujejo v celem nekem sistemu kulturne produkcije, recimo. V bistvu gre, kot da bi v bistvu vsa ta dela oziroma vse te instalacije na nek način bile nekakšna vaja za film. V videoigri, videoigra je v bistvu sestavljena iz več različnih pripovedi. Mogoče nekakšen glavna pripoved je notranji monolog plesni, ki ga lahko dekodiramo. Ta notranji monolog je sestavljen iz 5 delov, kjer v bistvu se mi najdemo v vlogi raziskovalke in potem, ko se odločimo, če bomo plesni pomagale pri tem, kar potrebuje, v bistvu odkrijemo, da si želi obupati oziroma da se zaveda, da v bistvu je ona razlog nekako, zakaj ta pisarna sploh obstaja, ampak ona v bistvu hoče nehati razkrajati. Tako da se znajdemo v situaciji, kjer moramo zato, da ohranimo delovanje inštituta, pri javnem obrazcu se v bistvu zlagati oziroma se odločiti, ali se bomo zlagale o tem, da plesen še vedno je v inštituciji ali ne. Torej, igra, ki se nahaja na računalniku v Cubiculu, je v bistvu
nek izmišljen sistem, ki obstaja v tej alternativni realnosti, v kateri tudi obstaja Inštitut za zaščito plesni. Torej v bistvu ni postavljena kot igra, ampak je postavljeno, kot da prideš v pisarno in prižgeš na računalnik in namesto, da zagledaš Windowse ali pa Mac, zagledaš pač nek tretji operacijski sistem, ki sem si ga izmislil in ga poskušal zgraditi z tem, da ima neko zelo močno estetiko poznih 90-ih, zgodnjih 2000-ih. In to je pač operacijski sistem, ki ga uporabljajo na inštitutu. In zato, ker je pač to neki inštitut, ki se ukvarja z plesnjo, to pomeni, da imajo na računalniku majhne programčke, ki sem jih zasnoval kot neke mini igre, z katerimi lahko ti dekodiraš, kaj plesen misli, ali pa izpolniš formular, o katerem je Maja govorila. Ampak tako kot vsi vemo, pač, ko si v pisarni in delaš z nekim računalnikom, pač absolutno ne gledaš v ta računalnik 100% časa in noter delaš samo za službo, ampak imaš mogoče tudi kak pogovor z kom, ki tudi dela na tem inštitutu ali pa z kom izven inštituta. Tako da se v bistvu tudi najde nek program za izmenjevanje sporočil in lahko tam najdemo od raziskovalke neke pogovore, ki jih je imela z svojimi prijatelji, z svojimi sodelavci, z svojimi starši. Tako da v bistvu celo stvar sem si zamislil, da bi bila tako, da pač stopiš v pisarno od nekoga, ki je pa zdaj zapuščena. Ti prižgeš računalnik in če ti uspe ugotoviti geslo, prideš v njihov sistem in verjetno lahko zveš marsikaj, ne samo o njihovem delu, ampak tudi o osebi, ki dela tam, če začneš potem malo brskati po njihovih datotekah in njihovih pogovorih.